Kljub napetosti pred drugim krogom volitev na občini teče priprava projektov za novo obdobje, Molan pa ob tem izpostavlja program, ki je realno izvedljiv in ki ima tudi zagotovljene finančne obveznosti in pa tudi ekipo, ki vse skozi z menoj sodeluje in ki tudi uspešno izvaja naloge in pa pridobiva evropska sredstva. Sam osebno pa seveda jaz verjamem, da je to tudi bistvena razlika od moje konkurence, ki prek družbenih omrežij želi s pol resnicami oblatiti občino in programe, njene programske obljube pa nimajo ne finančnih, ne časovnih zagotovil, da bodo uresničene, še dodaja.